Pozdravljeni, moje ime je Marko iz Music Maxa in danes bi vam rad predstavil en odličen pripomoček za vse kitariste. To je kapodaster, napravica tle na vratu moje kitare. Kaj vam kapodaster omogoča? Prva zadeva, ki jo jaz tudi največ uporabljam, je ta, da lahko igramo odprte akorde. Se pravi, namestimo ga na vratu biravke. In uporabljamo prte akorde, ki seveda zvenijo drugače kot kakšni bare prijemi. Naslednja zelo uporabna zadeva pri kapodastru je ta, da vam zniža lego strun. Se pravi, ko ga mi namestimo na vrat, pritisne strune v biravko in s tem zniža višino. Tako postane kitara mehkejša in lažje igramo na njo, kar je še posebej uporabno pri kakšnih starejših ali slabo nastavljenih kitarah, kjer so strune visoko in je potrebno precej napora, da se toni lepo uglasijo. Se pravi, kaj je pomembno pri samem izboru kapodastra? Pomembno je, da veste, kakšen tip kitare igrate. Sam uporabljam akustično oziroma električno kitaro in te kitare imajo rahlo zaokrivljeno ubiralko oziroma vrat kitare in potem potrebujemo kapodaster, ki je temu prilagojen, da je tudi ta del rahlo zaokrivljen. To je primer kapodastra Flight FAC1. Odličen kapodaster, zelo ugodna cena, enostaven za namestitev, saj ima vzmet, se pravi, ga stisnemo, položimo na ubiralko in spustimo in zadeva igra. Če hodite v glasbeno šolo oziroma uporabljate klasično kitaro, ima ta kitara ravno ubiralko, potem potrebujete FCC1, se pravi, enak model kapodastra, le da je ta del raven in se zato lepo prilega. Se pravi, kapodaster je uporaben za veliko stvari. Tudi na primer za transponacijo pesmi, se pravi, če vam nek dur ne ustreza za petje, enostavno položite kapodaster na primerno mesto in igrate akorde, ki jih dobro poznate. Obstajajo različni tipi kapodastrov. Priporočam vam, da si vzamete čas, preizkusite kapodaster, preden ga kupite, ker so različni in mogoče najdete takega, ki vam bo ustrezal bolj od drugega. Meni osebno je ta Flight odličen, zato ga priporočam tudi vam. Oglasite se v Music Max, preizkusite kaj, seveda pa čim več igrajte.